In ker v vsaki oddaji podarjamo, kako moramo imeti radi svoje telo in kako ga moramo negovati, je danes v moji družbi star obraz, pa vendar vedno mlad in svež in sijoč in žareč. Izidor Ivanović je v naši družbi fizioterapevt iz ordinacije Korpus, ki se nahaja torej v novem mestu in pa prenovljena torej ordinacija tudi v Ljubljani. Tako je. Da. Ja, pozdravljena. Pozdravljen, evo. Danes kavico že imaš, ne? Imam, super, zelo dobro, hvala. Danes bomo govorila pravzaprav o tej preventivi in pa kurativi. Se mi zdi, so Slovenci še vedno tako narejeni, da šele takrat, ko fajn boli, pridejo do tega trenutka, ok, zdaj bo treba pa nekaj narediti, ampak je veliko krat takrat že prepozno, ne? Ja, veliko krat je prepozno, ne, predvsem pa bi danes recimo neka tema bila v tem, ali je res lahko z vadbo to že začnemo zdraviti, ne. Veliko krat pridejo ljudje v ordinacijo in pravijo, ali pa Izidor me pokličejo, kaj te povej mi prosim, kaj ne počnem, ne, zato da me ne bi bolelo, ne, ali pa kako ne to počnem. Zdaj, tega takega unikatnega odgovora, tukaj ni, je zelo težko, da bi z neko vadbo lahko vplivali na bolečino ali pa na nek patološki proces. Žal ne gre. Veliko krat tukaj dajem analogijo z avtomobilom, če imaš avtomobil malo pokvarjen, recimo, da je to amortizer, ne boš noben mehanik ne bo rekel, da je pej z avtom na Vransko, pa naredi dva kroga, pa ene par cikcakov, pa hitrih štartov, ne? Pa se bo amortizer nekako stabiliziral. Žal to ne gre. Zato tukaj za samo vadbo tudi ne moramo vplivati na izboljšanje stanja, oziroma nekako izboljšamo ga lahko, ampak da bi pa stvar pozdravili, da bi zadevo uredili, da več ni težav, žal to ne gre. In tukaj je taka kot preventiva, na neka boleča stanja, preventiva na neka stanja, kjer so že težave, tudi če še v smislu vadbe, žal, ne bodo uspešni. To je pač bolj kurativa, seveda, ne, potrebno je tukaj zdraviti, pristopiti profesionalno vsaki zadevi, tako kot počnemo to pač, kot počnem to jaz, tudi fizioterapevti, sploh, kar se tiče teh lokomotornih težav, in tukaj so rezultati. Ti so zelo dobri, zelo hitri, na pravi način treba odkriti vzroke, in tudi pa še na pravilnejši način tudi potem zdraviti. Odlično, hvala Izidor. No, pokrovitelj rubrike pa tudi vam, gledalci in gledalki, omogoča, da se sami odločite in izkoristite priložnost za brezplačno torej, svetovanje in sicer in pregled, torej, ali v Novem mestu, ali pa torej v Ljubljani. Telefonska številka se bo tale trenutek izpisila in tudi spletna stran za to, da boste lahko poiskali več informacij, če boste le to seveda tudi želeli. In se mi zdi, da je to pomembno, ne? Zdaj, če smo spet pri avtih, če avto peljamo vsake toliko časa na servis, zakaj ne bi tudi svojega telesa? Tako, bravo, evo, tega. Mislim, zdaj, odkar smo oddajo začela, ne, oziroma lani, že, oziroma prejšnjo sezono, no, je, se ljudje že malo javljajo, da lahko pridem, ne, naredimo en pregled, en tak orientacijske teste, vključimo noter, zadeva traja cirka 15-20 minut, pogledamo vse gibljivosti, moč glavnih mišičnih skupin, ugotovimo kakšne patološke vzorce, ki so bili recimo že upleteni na delovnem mestu, kaj se dogaja, kako živijo, kako se gibajo. En 15-20 minutah recimo dobijo en zelo velik bazen vseh informacij, s katerih potem lahko odidejo domov in zadevo premislijo, da se spremenijo že sami pri sebi ali pa dobijo recimo prave napotke, kako izboljšati stanje, kako si pomagati sam. Odlično. Ja. Torej, brezplačni pregled in pa seveda tudi svetovanje. Izkoristite, zakaj pa seveda ne, da boste dobili kakšno informacijo nazaj. Sicer pa katere so tiste, kako bi rekli, najpogostejše zmote, recimo, ko govorimo o neki preventivi? Ja, zmota preventivi, recimo zdaj ta tek, zelo popularen, veliko tekačev prihaja, ne, je ta pač, da če še malo bolj teče, da zgine bolečina. Ne? Aha. Dobro, to sem povedal tako zelo pavšalno, naj mi ne zamerijo, ampak veliko krat, recimo, zdaj vidim, imajo težave z hilovimi tetivami in se lotijo raznih, recimo, teh ekscentričnih vad, to pač ljudje, ki tečejo in ki imajo težave, že vejo, o čem govorim, vaja, kjer se s prsti postaviš na rob stopnice in se spuščaš s petami dol, recimo, ne, je vadba, ki naj bi pomagala pri vnetih, kroničnih vnetih hilove tetive in tako naprej. Zdaj, stvar je taka, recimo, če samo to pogledam, je olajša zadevo, ne, ampak če hočemo to na dolgi rok rešiti, ne gre, ne. In to je ena prva taki zmot, recimo, da ta vadba žal ne bo pomagala, ne, pri netiju, hilovih tetiv, pri kroniče, kakršenkoli, ali so tendinitisi, ali so tendinoze in tako naprej. Potem recimo bolečine v križu, druga zmota, ne, bom delal par stabilizacijskih vaj, pa se bo stvar poštimala, ne. Tudi imamo veliko dobrih oblik vadbe, recimo ne bo znanih, ki ne bom zaimenoval, da ne bo kdo užaljen, ampak ne, z vadbo
gremo nad bolečino. Ne. Žal ne moramo izvadbo nad bolečino. Ne. Tudi, ko sem rekel, z avtom, tudi če gremo malo hitreje po cesti, ne grem nad okvaro. E, tako, ne, moram avto stestirati, je treba avto pelati na hankarju, treba pogledati, kako bo dvigan, kaj je problem. Isto je v fizioterapiji. Ne. Torej, če imamo neko težavo, recimo kot je bolečina v križu, stabilizacijskimi vajami, ne bomo rešili. Ne, jo bomo samo, jo bomo okrepili, lahko da jo bomo za nekaj časa spravili v latentno stanje, to pomeni v stanje mirujočega, skrivnostnega oziroma skrivnega časa, torej področja, da bolečina takrat se ne javlja. Ne. Ampak v prvih nekih takih pogojih se pa lahko bolečina zopet pojavi ne, in zopet dela težave. Zato je potrebno te šrafe vendati, pogledati, po šrafu te strukture urediti, nekako vplivati na te strukture tako, da ne povzročajo več nepravilne mehanike torej v telesu in posledično prije potem do izboljšanja. Ne, potem recimo vaja za pri bolečine v rami, določene rotacijske vaje, posledično da delajo ali pa ne vem, delam vaje za stabilizacijo vremenskega obroča in tako naprej, spet ne gre. Ne, to so tudi isto zmotane. Torej, katerkoli segment v telesu, ki povzroča težave, ki je vnet, govori se, da je to akutno ali kronično, o čemer smo veliko govorili v prejšnji sezoni, ne, ne bomo rešili. Ne, je potrebno pogledati, kaj je narobe, potrebno je ugotoviti, kaj dela težave, ne, katere povezave so problematične. Ni nujno, da je tam tudi vzrok, ne? Lahko tako, je to samo simptom neke druge. Točno to. Ne, recimo bolečina v rami je lahko že problem kakršnih patoloških procesov na diafragmi, torej na glavni dihalni mišici. Ne vem, bolečina v peti je lahko, ne, te bolečine, ki se ponavljajo, so lahko posledica bolečin v oziroma ali pa rekel, disfunkcionalnih struktur ali pa položaja v medenici, recimo. Ne? Pa boli me peta, ne? Na koncu vidimo, da je problem v medenici ali pa v teh povezavah, ne? Kolk medenica, kolk hrbtenica in tako naprej. Ne? Se pravi, bi lahko potem trdili, da če nas nekaj boli, takrat je treba obiskati fizioterapeuta oziroma že začeti za kurativo, ne pa pravzaprav kar sam nekaj razgibavati, pa z glavo čez zid, pa imeti občutka, ah ne se, če boli, tako, se bo že popravilo. Če bolečine traje dal časa, če se ponavljajo. Ne? Imamo tudi samostane, ki se bolečina zgine in se zopet ponovi, recimo išijo si. Ne? Tako. Tipično, boli me zjutraj, bolečina gre po nogi dol, ne vem, težko stopim na nogo, težko ležim na boku, po noči ne morem zaspati. Ne? In potem, ja, ko se pa malo ugrajanje pa dober, ne? Ja, ne, ker se klopijo, kljub eni teh mehanizmov se vklopijo v teleso, ki pač poskuša telo spraviti na to raven, da dela, ne, da se giba, da miga in da pač da prebrodi dan. Je tako, ne, in takrat se tudi bolečina zmanjša delno, ne, ali se prikrije. Ne. Zato je potrebno poskati čim prej pomoč, sigurno. Ne. Poskati pomoč, pravi pristop in zadevo začeti reševati. Koliko časa recimo je tisto, ne vem, če nas danes začne nekaj boleti, po kolikem času, ker nekateri imajo občutek, da če po enem letu bo pa res treba iti, ne? Pa treba iti bistveno prej, verjetno, ne? Že kaj, ja. Po enem tednu, dveh, treh? Ja, zdaj, to je tisto, ker sem to že ponovil v prejšnjih dajah, zelo težko je. Spet odvisno je od tipa bolečine, ne? Zdaj, pravim ljudem tako, če se v pari dnevih, ne? Zdaj, težko je reči, koliko, ne bo zdaj vsak redu, ampak recimo v to roku v pari dni, recimo, ali pa enega tedna, deseti dnev, če se bolečina ne spremeni, na boljš, ne, da stvar ne pojenja, ali pa da se še celo slabša, to je sigurno en prvih indikatorjev, ne, da se obišča čim prej, sigurno fizioterapeuta. Ne, bi definitivno rekel tukaj, da ljudje, ki imajo težave z lokomotornim sistemom, to je torej gibalnim, torej to so bolečine v vseh sklepih, bolečine recimo ne vem, od kolena, gležno, v hrtenice, bolečine v vratu, v hiši, jaz in tako naprej, kup recimo tehničnih komovci, pač vseh te segmentalne bolečine, če so že problem, naj se najprej do fizioterapeuta oglasijo, sigurno. Ne, ker znamo, smo toliko izurjeni, da znamo oceniti stanje, znamo, zakaj se gre v primeru, da so alarmantni pojavi, ne, da so stvari, ki so potrebne, kjer so potrebne bolj detaljne diagnostike, bolj podrobne in pa pač svetujemo, ne grejo naprej na kakšno dodatno slikanje, na kakšno dodatne preiskave, se povežemo specialisti, ne, in zadeva hitro steče, tako da ni bojazen. Ampak to so zelo majhni procenti ljudi. Ne, tako da ne zgubljajo čas do zdravnika, zdravniki so itak obremenjeni z resničnimi zadevami, ne, recimo splošni, ne. Zdaj nekdo prije zaradi bolečine v kolenu. Ne. Škoda časa, ker mora najprej čakati zdravnika, mora potem čakati na fizioterapijo, ne, recimo. Ne. To je pač, če hočejo pristopiti čim prej, je dobro in priporočljivo, da pravzaprav si lahko z tem podaljšanjem časa načeloma tudi škodimo, ne? Ker bolečina se napreduje in mogoče tudi sama poškodba. Tako.
Super, odlično. Se pravi, če se imate kaj radi, ne, potem privoščite svojemu telesu, da ga kdaj peljete na kak servis, ne, oziroma vse na pregled. Za gledalce oddaje Klepet ob kavi, je to povsem brezplačno in sicer v fizioterapevtski ordinaciji Korpus, ki se nahaja v Novem mestu ali pa v Ljubljani, pa polnoma prenovljena. Telefonska številka in seveda spletna stran se bo izpisala spodaj, tako da lahko to priložnost in možnost tudi izkoristite, če ste naši gledalci. No, v nadaljevanju našega skupnega druženja pa nas obišče Janez Močan. Zelo vas je navdušil prejšnji teden in verjamem, da vas bo tudi danes. Govorili bomo o najbolj osnovni zadevi, ki pa moram reči, da včasih kar premalo vemo o njej. Govorili bomo seveda o vodi. Že tisočkrat smo rekli, da je treba piti vodo, pa še kar včasih oziroma velikokrat pozabimo. Tudi o tem bomo govorili, tako da blazno zanimivo pogovor se obeta v nadaljevanju. Bomo pa danes poznali z svetovalko za zdrav način življenja Minko Gantar. Tudi MSM gre za prehransko dopolnilo, ki niti ni zdravilo, ampak gre za wow, en kup enih stvari. Dobro smo raziskali to stvar in verjamem, da bo v veselje tudi vam. O čem pa bova Izidor govorila prihodnič? Prihodnič bova govorila pa, noč ne bom še povedal, no? Ne ostane še za skrivnost. Dobro. Tudi bo zanimiva tema. Bo zanimiva tema. Ja. Takole, naši gledalci in gledalke lahko zastavijo tudi kakšno vprašanje, če ga seveda imajo, ne? Seveda. Lahko napreko Facebooka, lahko na vašo spletno stran, lahko se meni obrnejo, lahko vas pokličejo. Kolikor jim je lažje. Sem, da pride do informacije. Kdor išče, ta najde, ne? Ja, tako. Dobro, mogoče samo še eno zelo, zelo kratko vprašanje. Ja. Na katerem delu telesa oziroma našega telesnega sistema se pa največkrat pojavijo neke bolečine oziroma neke težave? Neke težave, torej splošen. Ne. Čist splošno. Splošno so to veliko krat stopala. Ja. Stopala, torej to področje gležnjev, pec, pa predvsem hrbtenice. Se ti zdi, da je to tudi zaradi neprimerne obutve? Predvsem zaradi nepravilnega gibanja ali pa neprimernega gibanja. Ne. Super. Ja. Najlepša hvala, Izidor, torej v naši družbi fizioterapevt, v nadaljevanju pa torej se pridruži Janez Močan. Ostanite v naši družbi in naši.